Prijetno pozdravljen. Danes je poseben dan. Z mano je Natalija. Povezali se bomo v pravljico. Pravljice so kot nebo. Pravljice so ptica. Narišejo nasmeh na njo, ko se zazre gor v nebo. Narišejo veselje vanj, ko prileti mu ptica, se usede čisto v srce, pove besede čudežne. Natalija bo moje pripovedovanje prevedla v znakovni jezik. Zato prijetno pozdravljen tudi ti, ki ta jezik razumeš in poznaš. Naša zgodba o Brini in bobnu se začne takole. Brina se je tiho sprehajala skozi mesto. Pot jo je vodila po ozkih ulicah mimo izložb, kjer je občudovala prelepa pisana oblačila in krasne modne čevlje. Pogled se je ustavil na izložbenem oknu z glasbili. Uzrla je boben. Poleg njega je ležal listek z napisom: Boben, s katerim lahko potuješ kamorkoli si zaželiš. Le kaj to pomeni? Je tiho razmišljala. Nikoli še nisem slišala, da lahko z bobnom potuješ. Z letalom ja, in z vlakom tudi, pa tudi z avtomobilom, kolesom in peš. Potovati z bobnom? To pa je nekaj, česar ne razumem. Misel na skrivnostno potovanje je v Brini zbudila toliko radovednosti, da ni razmišljala skorajda o ničemer drugem več kot o tem, kako jo boben nese daleč, daleč stran. Bil je miren večer. Poljubila je svoje starše in se odpravila v posteljo. Potonila je v sanje. Znašla se je na travniku, polnem pisanih cvetlic. Nedaleč stran je tiho opazila jablano. Zdelo se ji je, da jo jablana kliče k sebi. Ob deblu jablane je zagledala boben. Vzela ga je v roke in začela narahlo udarjati po njem. Najprej tiho in sramežljivo, nato vedno močneje in vedno bolj hrabro. Deblo jablane se je naenkrat odprlo. Brina je odložila boben in zagledala veliko odprtino, ki jo je vabila v svojo notranjost. Znašla se je na robu stopnic, ki so se strmo spuščale v globino. Kresnice, ki so letele okoli nje, so ji razsvetljevale pot. Bila je vznemirjena in navdušena. Njeno potovanje se je začelo. Od sreče je skorajda poletela po stopnicah. Zaslišala je pesem, radost in smeh. Prišla je na rob gozda. Drevesa v njem so bila odeta v zlate jesenske barve. Živali, prebivalke gozda, so se pripravljale na zimsko spanje in si skrbno, vsaka zase, nabirale zalogo za mesece, v katerih mehak bel sneg prekrije gozd. Raziskovala je čaroben pisan svet. Opazila je potok, v daljavi gore in naenkrat zaslišala čudovito šelestenje. To je pesem vetra, ki se z listki igra v krošnjah dreves, je radostno vzkliknila Brina, vendar se je motila. To je bila pesem šumenja peruti mogočnega orla. Pridi, poleti z menoj, jo je povabila ptica. Ne boj se, pokažem ti skrivnost. Leteli sta visoko. Tako visoko, da bi se Brina lahko dotaknila oblakov. Poglej, nebo postaja vedno temnejše, je Brina z nemirom rekla orlu. Bliža se nevihta, skriva se, bliskalo bo in grmelo,
in dež bo zmočil tvoje peruti. Ne boj se, trdno se primi in pokažem ti svojo moč. Brina se je močno oklenila ptice, zajela sapo in od strahu zamižala. Leteli sta visoko, skozi dežne kapljice in temo, naravnost proti črnemu oblaku. Blisk in grom nista ustavila ptice, poletela je še višje. In tam, visoko nad nevihto, je Brina previdno odprla oči. Uspelo ti je veselo zaklicala. Zdaj naju zopet boža sonce in temnih oblakov ni več. Skrivnost uspeha se skriva v moči, je mirno odgovoril orel. Vsak izmed nas jo nosi v sebi. S svojo močjo se lahko vedno dvigneš nad vse, česar ne verjameš in v kar dvomiš, ter poletiš proti soncu. Nevihtni oblaki tako ostanejo pod teboj. Ne bojuj se z njimi, samo poleti, visoko, kolikor zmoreš. Brina je zbrano poslušala orlove besede in razumela, kaj je modra ptica želela predati s svojim sporočilom. Orel je zamahnil s krili in poletela sta še višje, naravnost proti soncu. Brina je zamižala. Sončevi žarki so bili zanjo premočni, orla pa močna svetloba ni motila. Obkrožila sta čudovito žarečo kroglo, se soncu zahvalila za toploto, ki jo ljubeče spušča na zemljo, in poletela nazaj proti njej. Vsakokrat, ko boš zbrala pogum, da premagaš temne oblake in nevihtno nebo, boš nagrajena. Zasijala boš vsej svoje lepoti in počutila se boš srečna in nepremagljiva. Ptica se je počasi spuščala proti tlom. Nežno in varno je Brino položila na zemljo in se poslovila. Hvala za to, da z mano deliš svojo skrivnost, draga ptica. Brina je orlu pomahala v slovo in stekla proti gozdu. Ko se je vzpenjala po strmih stopnicah, je ob deblu jablane zagledala boben. Še se bom vrnila in potovala s teboj, mu je zaklicala. V prijetnem, sončnem jutru je Brina stopala po ulicah mesta. Tudi tokrat jo je pot vodila mimo trgovine z glasbili. Postala je in se zazrla vanjo. Tam je bil prav tisti boben. Boben iz njenih sanj. Na ustnicah ji je zaigral velik nasmeh, ko je v izložbenem oknu, tik poleg bobna, zagledala čudovito orlovo pero. Bodi tudi ti orel in leti visoko, visoko, kolikor zmoreš. Osti jare, ostani mlad.